Osvojila je kolajno na tem svetovnem prvenstvu, bila je tretja, sicer pa svetovna prvakinja iz leta 2001 iz Lahtija, tole zdaj številko dve Nemka, 30-letna Katrin Celerovneš, Zachenbacherjeva, Gessnerjeva in Nyštadova, potem za Norveško številko tri kot prva Marit Bjørgen, na tem svetovnem prvenstvu zaenkrat kolajne še nima, številko štiri za Švedsko Lina Andersson, včeraj je Andersonova osvojila srebro skupaj z Olsnovo, v tekmi štafet Olsnova danes sicer ne štarta, za Češko Eva Skalnikova kot prva, za Italijo Antonella Confortola, za Rusijo Aljona Sitko, tekmovalka, ki ima tudi že kolajno na svetovnem prvenstvu, sicer sprinta, potem za Japonsko Natsumijeva, za Kazahstan Rošina, za Združene države Rendlova, za Francijo Buržuajeva, za Polsko pa Justina Kovalčik. Pirjo Muranen tule kot prva finska tekačica, znova v tem slogu puščice, pripravljene tekmovalke na štartu, dolgo časa starter pušča tekmovalke, no in zdaj je vendarle dal signal iz pištole za štart 15 deklet, torej prva predaja tekmovalk na štafetnem obračunu zdaj že v smučini. Tekmovalke bodo verjetno vsaj večji del tega prvega kroga tekle dokaj skupaj. Vprašanje je, če je Pirjo Muranen tako močna, da bi se tule odlepila, zagotovo pa potem v drugi predaji Virpi Kuitunen tista, ki bi lahko finski pritekla določeno prednost oziroma razliko proti ostalim tekmovalkam. Marit Bjørgen, ena najboljših tekmovalk tega časa, še ne 29-letna tekmovalka, ki ima tudi toliko zmag v svetovnem pokalu, 9 kolajn svetovnih prvenstev, od tega 4 zlate. Zadnjo zmago pa je ta sicer odlična norveška tekmovalka dosegla predlani, torej 2 leti, že ne okusila slasti zmage na tekmah svetovnega pokala številko 3. Skozi ena teče Marit Bjørgen, tudi že zmagovalka svetovnega pokala. Lina Andersson, Pirjo Muranen in pa Marit Bjørgen, pa tekmovalke, ki so v ospredju. Zdaj so pomembne seveda tudi smuči, da tečejo hitro. 5 kilometrov pa je pred tekmovalkami zdaj v klasičnem slogu. No, že v prvem usponu, ki je krajši, vendar pa najbolj strm na celem krogu, se je pokazalo, da se lahko kaj hitro že skupina razdeli ali razpotegne in pa tudi prvi preizkus ali test za dekleta, kako jim danes primejo smuči, kakšen oprijem imajo, tudi danes so v servisu uporabili za oprijem tako imenovane klistre, kateri se uporabljajo v takšnih mokrih razmerah, v novem mokrem snegu. Klistri nudijo zelo dober oprijem, nekaj manj hitrosti pri drsenju, vendar pri drsenju so zelo pomembne smuči, lok smuči in ravno zaradi tega tako v servisu kot tudi same dekleta veliko časa posvečajo izbiri smuči. Seveda tudi vsi proizvajalci se trudijo, seveda z najboljšimi, no tukaj prvi padec, da Belorusinja in Italijanka. Nekaj težav potem tudi v tej vodilni skupini. Ja, na zavojih danes mogoče je specifika ta nov razmočen sneg se odira, tako da na zavojih, kjer dekleta lahko uporabijo tudi tehniko iz prostega sloga, se pravi prestopanje, je sneg zelo mehak in kaj hitro lahko potegne smuči v nepredvideno smer in potem je zelo težko se iz te situacije postaviti nazaj v smučino in na teh zavojih veliko krat v takšnih razmerah lahko pride do padca. No, tule še enkrat. Kar ponesrečen padec. Takšnih padcev pravzaprav ne vidimo prav dosti. Ja, beloruska tekmovalka enostavno je imela ali ima hitrejše smuči in se je pripeljala za repe italijanske tekmovalki in jo tako enostavno spodrinila, ji vzela ravnotežje in sreči se pri tem padcu. Predvsem nobena od tekmovalk ni poškodovala in pa po drugi strani tudi ni poškodovala svoje opreme.
za Italijo Antonella Confortola, že 33-letna italijanska tekmovalka, ki ima že dve kolajni na svetovnih prvenstvih, zanimivo v Ramzau leta 1999 in potem leta 2005 v Oberstdorfu. Italijanke so bile druge in pa tretje. Prav tako ima Confortola tudi bron na olimpijskih igrah iz Torina, no na zadnjem svetovnem prvenstvu pa kot rečeno Finska pred Nemčijo in Norveško, na olimpijskih igrah pa Rusija pred Nemčijo in pa Italijo. Letos so tekmovalke tekle na dveh tekmah tudi svetovnega pokala v štafetah in sicer v Jelivariju na začetku letošnje sezone so bile najboljše Norvežanke pred Finsko in Švedsko, potem v Lahtozaju pa najboljša Finska pred Švedsko in pa Norveško, Švedska in Norveška, torej ter Finska na dveh tekmah med najboljšimi tremi, tudi danes pa lahko pričakujemo seveda boj za kolajno teh treh reprezentacij. Tina Kovalčik za Poljsko, ob njej potem še tri mlade tekmovalke. Kovalčikova zagotovo v fantastični formi, nastopila je v soboto in pa tudi osvojila naslov svetovne prvakinje tule na zasledovalni tekmi ali pa na skiatlonu, kot tudi pravijo tej disciplini, potem je odpotovala domov, kajti Poljska je tule razmeroma blizu, za kratko slavje pa obisk domačih, no in sem kaj se vrnila predvčerajšnjo, vendar pa ni nastopila v sprintih, tako v posamičnem sprintu, kot tudi v sprintu dvojic, te tekmovalke ni bilo na štartu, verjetno pa jo bomo videli seveda tudi na zaključku na zadnji tekmi svetovnega prvenstva na 30 km tekmi s skupinskim startom, glede na to, v kakšni formi pa je Justina Kovalčik, pa lahko tudi tam seveda Poljakinja napada eno izmed treh kolajn, dve na tem prvenstvu, zlato in bron že ima. Kovalčikova pred Bjergnovo, nekaj prednosti, potem zaostanek finske in pa švedske tekmovalke, ostale reprezentance pa že v tem trenutku, torej že na slabi polovici tega 5-kilometrskega kroga, velik zaostanek. In ta velik zaostanek so si nabrale ravno v tem najtežjem usponu, ki sem ga omenil, res težak selekcijski uspon, seveda ob tempu, kakršnega sedaj diktira Kovalčikova, tako kot se dejal, res v odlični formi tukaj in takoj se je celotna kolona zelo razpotegnila in verjetno v drugem kroku sigurno se bo potem še več, tako da razlike bodo danes sigurno zelo velike. Justina Kovalčik letos v izvrstni formi tudi v svetovnem pokalu. Na tretje mesto je 109 točk zaostaja za Inokaiso Sarinen. Sarinenova, Majdičeva, Kovalčikova in Kujtunenova pa se bodo potem udarile že od prihodnega tedna dalje na tako imenovani skandinavski turneji in pa na skandinavskem turu za zadnje točke v letošnji sezoni. Vse štiri omenjene tekmovalke pa lahko tudi zmagajo na letošnjem tekmovanju za svetovni pokal, med njimi torej tudi naša Petra Majdič, ki zaostaja za vodilno Sarinenovo le za 26 točk. 2,5 km je zdaj za tekmovalkami Poljska, Norveška, Finska in Rusija, torej Švedska, zdaj zaostaja prav tako tudi Nemčija, zaostanek okrog 10 sekund, vendar pa vsaka sekunda zna biti potem v lovu v nadaljevanju zelo, zelo dragocena. Justina Kovalčik pa je tista, ki bo seveda zdaj pomagala tem trem tekmovalkam, ki so v spredju, da si lahko pred zasledovalkami pritečejo precejšno prednost. Ne gre pričakovati, da bi potem Marekova, Jaskovicova in pa Mačuškova zadržale mesto med prvimi trem. Sigurno ne, mislim, da tukaj Kovalčikova gre zaradi tega, da poljska ekipa ima nastop, da so tukaj tudi